Ja, hvala lepa. Se pravi, začel bi nekako tako, ne, se pravi, danes smo videli, sigurno ste videli že kar nekaj učinkovitih sistemov za hrambo dokumentov, se pravi dokumentnih sistemov, ki omogoča razno razne funkcionalnosti. Je pa res vprašanje, a je to tisto že končna želja oziroma smo s tem pokrili vse naše izzive. Po našem mnenju bi rekel, da ne, ker mi smo mnenja, da je podjetju treba pomagati v njegovem bistvu, to so pa njegovi poslovni procesi. Poslovni procesi, v katerih sodelujejo tako dokumenti, kot ljudje, kot tudi ostali z sistemi, v katerih hranite neke podatke, take ali drugačne. Se pravi, sam ne bom predstavljal dokumentnega sistema, se bom dotaknil dokumentov, predvsem bom pa govoril o upravljanju poslovnih procesov, o BPM-u, kaj BPM dejansko je, kaj prinaša podjetju in zakaj po našem mnenju mora najdati mesto praktično vsakem podjetju. Za bolj nekako plastično predstavitev temeljnih principov BPM-a, načina dela, bomo pokazali neke detalje našega produkta, procesna pisarna, ki dejansko ki združuje neke procese podporne, ki so znani praktično vsem nam, ki se pojavljajo praktično vsakem podjetju. Pa če začnem s eno manjšo provokacijo, ne, dejansko naše poslovanje spominja na tole pisarno iz začetka 20. stoletja. Na prvo žogo bi vsi rekli, da ne, seveda. Predvsem so naše pisarne veliko bolj moderno zgledajo, polne so nekih ploskih monitorjev, uporabnik ima enega, dva monitorja za to, da dejansko v enem sistemu gleda ene podatke, v drugega vnaša druge podatke. Ampak če pogledamo malo pod površino, kako dejansko v podjetju sodelujemo med sabo, kako si izmenjujemo naloge, kako si izmenjujemo dokumente, je pa nažalost res, da smo še v veliki meri podobni telim tetam iz začetka 20. stoletja. Zakaj je temu tako? Načeloma izhajamo, mislim, Slovenija izhaja neke pretekle ureditve, se pravi nekega sistema, ki je bilo zelo birokratsko naravnano, kjer je dokumentu se dejansko dajalo preveliko vrednost. Mi še danes, ko recimo se pogovarjamo z naročniki o poslovnih procesih, doskrat pogovor odnese na dokumente, na dokumentne tokove, na kroženje dokumenta po podjetju. Ampak v nadaljavno bomo pogledali, da to dejansko ni potrebno. Ne?